80, vendar zaradi drobnih napak in nedodelanosti je bila končna ocena 8,912. Naslednja na vrsti je nastopila Sabine Kožokar iz Romunije, mladinska evropska prvakinja v mnogoboju leta 2000 v Parizu. Nastopila je pred približno 3 tedni tudi na tekmovanju, ki so ga organizirali v madžarskem Debrecinu kot predpripravo za svetovno prvenstvo. Tam je kar na 3 orodjih zmagala. No, tu pa tudi nekaj manjših težav, drobnih napak, ne tako